Controlliere Dickin e Puls. Pure il papier fino a 7 minuti e poi Omigai Frossa, Dickler Aqua, Jura Flemen. Вода, флаж, листок. Кирпа, 6 минут по пол. Да, я не ее пустам, вот там не сколько транспортира. Транспорт рабом, Вадя. Главное, что никого не надо дать на носила. А если речь ему, где транспортира? Я транспортирован, вреда. Нега. Я вреда, окей. Super. Ali je transportiran, da ni več moj skrbi? Transportirajte ga, jaz bom poročal. Vodja, prosta. Reden. Pivki na parkirišču pred trgovino Spar, prišlo je do prometne nesreče dveh vozil. Gori nesreča, kot sem že poročal. Imamo stanje treh poškodovanih oseb. Ena oseba je imela imano akutno alkoholno opoj. V 6 minuti nam je pala venezor. Dihne puls je normalno. Ena osjeba ima hudo trebušno krvavitu. Hudo trebušno krvavitu. Ima poškodbo brade krvavitu in je bruhala. Stanje zavesti trenutno je še prezaveste. Ena osjeba pa ima poškodbo desnega komolca in odprznam lebe gore. Triaža. Najprej bomo tega k njemu krvavitu. Potem bomo da tega se z odprtem zobom pa krvavitu na zrne. Tega bomo kje ne zavedi. Še ti sledi, ne? Ma brade v redu? Ali ima je bruhal? Vodja transport, če dalje slabše. Ta je transportiran. Je transportiran? Ja. Tu je od Ljubljance, treba poklicati. Ok, v redu. Še dobre pol minute. Evo, dol ga dijemte. Ne, ovo. Gleda dijem. Tu si. Trište. Pregledujte ga, doktor ni končan. E, lahko bi še noge malo. Pregledajte mu, dihine puls. Šute. Puls dihine. Ta je predan? Ja. Predan. Samo mučili smo te, ki smo pedalke vzlačili, ne? Bolj vzdihanje 80 sedaj. In tudi po teh nekaterih izdala dejansko si ne reševal tele in napravljal. Tem je bilo poškodovanih med vse. Delovišče je načeloma varno, gasilci in policija niso prisotni. 10 minut časa imate, tu ste pripravljeni. Štapel. Zdajmo se bolj prav. Ne, ja bi pa postavljeno. Yeah.
kaže, pes ga nabije. Ne, kaj bo vam ne? Dobodan. Ne, no, ne. Pomoč! Pomoč! Takoj prijem!
je vse bilo obvezano, drugi pa že stavljeno. Ja, ja. Imate še 3 minute in pol. Čopa, jaz. Kaj ti se pasli, si? Čak ti pasli, si dol. Te dol, levo, levo, levo. Pisao da ga še ovo sve sve odpadale? Pojeću se. Teho ti! Pizda, avto smo uničil, ko bom šel domov? Kaj me briga! Subota je južna! Sve to bova balane, še bovite dobro? Ja, ne južno. Tako se spilja sam sandviči. Ma jebi se, pizda, pizda gorska. Pijano. Ja, pizda, ti ščuka, veš gora. Vi mene poznate? Morna moka trošiti. Par, kule ne. Briši zvrk. Prosim poveljnika civilne zaščite občine Pivka, gospoda Jožeta Morela, da izvrši zbor ekip prve pomoči. Organizacijo, ki je lepo bila pripravljena. Zahvalil se bi tudi temu organizacijskemu odboru, kot ste sami lahko vedeli, je bilo kar precej dela. No, obenem predvidevam in si želim, da bi se v naslednjem letu še z večjim številom udeležili tega preverjanja, tako tiste skupine, ki so se danes pripravljale in kazale svoje znanje zato, da bomo eno ekipo poslali tudi na državno tekmovanje, kot tudi te ekipe, ki ste tekmovale oziroma prikazale svoje znanje izven konkurence. Še enkrat vsem skupaj hvala lepa in vam želim danes še naprej prijeten dan ter srečen povratek domov. Hvala. Hvala,
Hvala gospodu Majcnu za te besede. Prosim predsednika ocenjevalne komisije, dr. Lojza Pavčiča, da spregovori nekaj besed o poteku preverjanja usposobljenosti ekip prve pomoči civilne zaščite in Rdečega križa. Še enkrat dober dan vsem skupaj po takem dolgem in napornem dnevu. Po moji oceni ste bile vse ekipe dobre, trudili ste se po svojih najboljših močeh, pokazali vse svoje znanje in izkušnje, nekateri malo več, ker imate tudi več izkušenj, več tekmovanj in tako naprej. Nekateri ste bili prvič, ste se seznanili s takim tekmovanjem in potekom, ampak tudi vi ste bili dobri. Tekmovanje je bilo kar dolgo, no, naporno za tekmovalce, za ocenjevalce. Mi smo se trudili, da bi bili objektivni in pa enaki do vseh. Se pa včasih zgodi tudi kakšna malenkost, ker je v bistvu subjektivno ocenjevanje in lahko prije tudi do kakšnega, da se ga kaj spregleda, oškoduje. Bili so dve pritožbi, po posvetu so potem se razrešile obe negativno, se pravi, smo zavrnili pritožbo. Drugače pa moram povedati na tem mestu tudi, da smo letos usposabljali ekipo bolničarjev, ki je dvakrat uspešno rešila življenje in to je še najbolj pomembno pri vsem tem učenju in izobraževanju. Čeprav so potrebna tudi tekmovanja, da pokažete svoje vrline, izkušnje, se učite na primerih, ki so sestavljeni, namišljeni, ampak tudi v resničnosti so lahko podobni in pač te svoje izkušnje tam uporabite. Še enkrat se zahvaljujem vsem in vam želim srečno še naprej in dejte še tako biti v vlogi pomagalcev ljudi in reševati življenja. Hvala. Hvala tudi dr. Pavčiču za tole pojasnilo. Sedaj pa prosim predsednika območnega združenja Rdečega križa Postojna in podpredsednika organizacijskega odbora tekmovanja gospoda Luko Kalužo, da z nami deli vtise o preverjanju usposobljenosti ekip prve pomoči. Tudi v imenu območnega združenja Rdečega križa Postojna prav lep pozdrav vsem tekmovalcem in vsem, ki ste pomagali pri izvedbi današnjega preverjanja. Današnje regijsko preverjanje usposobljenosti ekip prve pomoči v Pivki je pod streho. Ocenjujem, da je vloženo delo in trud v pripravo na današnji dogodek, da se je izplačal. Vsi skupaj smo lahko zadovoljni s potekom prireditve, predvsem pa z izjemnim znanjem članov ekip prve pomoči, ki ste ga izkazali na naših štirih deloviščih. Prav vse ekipe ste izkazali veliko znanja prve pomoči, tako da so sodniki imeli zelo težko delo. Ob tem bi se najprej zahvalil organizacijskemu odboru, predvsem pa naši sekretarki Eriki Dekleva in pa občini Pivka za pomoč in sodelovanje Barbari Lenarčič in Mihajeli Kovač. En aplavz. Seveda se je potrebno zahvaliti tudi civilni zaščiti, gasilcem, ki so danes nam pomagali pri izvedbi tega preverjanja, donatorjem, ekipam, predvsem pa tudi prostovoljcem in vsem te poškodovancem, ki so igrali na posameznem delovišču svoje vloge. Mislim, da so jih zelo dobro odigrali in da so nazorno prikazali poškodbe. Tako da tudi njim en aplavz. Prav posebej se zahvaljujem tudi ekipom Hrvaške, naše drage sosede. Takšno čezmejno srečanje ne pomeni zgolj tekmovanja in druženja, pač pa tudi izmenjavo in nadgradnjo znanja. Veseli pa smo tudi ekip območnega združenja Rdečega križa Slovenjgradec in Nove Gorice, ki so tekmovali izven konkurence. Znanje in pogum.
Obladovanje prve pomoči sodi v splošno izobrazbo in usposobljenje vsakega posameznika in to izobrazbo, kot sva se pogovarjala z enim kolegom, lahko rečem zdaj kolegom iz Hrvaške, s Tomislavom, sva prišla oba do enakih ugotovitev, da bi to znanje morali pridobiti že v osnovni šoli, skozi celotno življenje pa ga nadgrajevati. Pravi skozi vse življenje. Vsakemu ponesrečencu je zelo pomembno, v kolikem času dobi prvo pomoč. V tako imenovano štiričlanski verigi preživetja so prvi trije členi te verige zelo odvisni od očividcev, tistih, ki so na kraju dogodka. In nudenje prve pomoči, ustrezno nudenje prve pomoči, 2 do 3krat poveča možnost preživetja ponesrečenca. Zato je tak velik pomen znanja, ki ga pridobimo, pa tudi na tak način, kot ga vi obnavljate in način, kot ga izkažete na tekmovanju, zelo pomembno. V letošnjem letu so člani prostovoljnega gasilskega društva Zagorje opravili 70-urni tečaj za bolničarje in verjetno nihče izmed njih se niti ni zamislil oziroma si predstavljal, da bodo svoje znanje tudi v življenju tako hitro uporabili. Odvili ste se 2 čudoviti zgodbi. Ena zgodba je bila, da so rešili življenje odraslemu moškemu in druga zgodba, ker je bilo rešeno življenje 13-letnemu fantu na dopustu. Zgodbe, ki bi se lahko tragično končale, so dobile po zaslugi poguma in znanja prve pomoči, srečen konec in nove življenjske priložnosti. Za pogum Rdeči križ Slovenije podeljuje bronasti znak Kristjan Lauri, Tomažu Smrdelju in Petri Šajni. Prosim, da pridejo gor na... Župana, prosim, da Ideje zgodbi sta bili zelo čudoviti, kot rečeno, niso navdušili samo zdravnikov naše zdravstvene domo, pač pa tudi kardiologe Univerzitetnega kliničnega centra v Ljubljani, tako da so se odločili tudi javno narediti en prispevek, televizijski prispevek, da bi spodbudili tudi ostale občane oziroma državljane, da se udeležijo oziroma se seznanijo z nudenjem prve pomoči, s postopki prve pomoči. Skratka, zahvaljujem se vam vse skupaj za vašo udeležbo in kot je bilo tudi že rečeno, srečno pot domov. Pred razglasitvijo rezultatov nam bo program še malce popestril Martin Mankoč z valčkom in polkom.
smo se ogreli. Sedaj pa predsednika organizacijskega odbora, gospoda Franca Šajna, in podpredsednika organizacijskega odbora, gospoda Luko Kalužo, prosim, da podelita priznanja udeležencem preverjanja. Vsem spremljevalcem, ki ste pospremili svojo ekipo skozi današnje preverjanje, seveda čestitamo in vas vabimo, da sedaj stopite bliže. Radi bi se zahvalili za vašo pomoč. Za sodelovanje se zahvaljujemo tudi ekipam, ki so se udeležile preverjanja kot gosti izven konkurence. Ekipam prve pomoči iz sosednje države Hrvaške, gradskemu društvu Crveno križa Buje, ki je doseglo 3130 točk, čestitamo in vas vabimo bliže. Grada Rijeke, ki je dosegla 2735 točk. Čestitke za vaš dosežek. Hrvatske udruge za promicanje vrednosti in tehnika civilne zaščite, ki je dosegla 2815 točk. Čestitke tudi vam. In ekipi civilne zaščite Primorsko-goranske županije, ki je dosegla 1985 točk. Zahvala gre tudi dvema gostujočima, domačima ekipama. Ekipi prve pomoči območnega združenja Rdečega križa iz Nove Gorice, ki je dosegla 3265 točk. Ekipi prve pomoči območnega združenja Rdečega križa Slovengradec, ki je dosegla 3575 točk. Čestitamo za dosežek. Podelili smo priznanja za gostujoče ekipe. Sedaj pa gre za res. Čeprav danes niste tekmovali, smo le preverili vašo usposobljenost, so vaši dosežki pomembni. Razvrstitev ekip pričenjamo s priznanjem za sodelovanje in osvojeno 9. mesto. Dobi ga ekipa Povir 2 iz Sežane. 2710 točk. Čestitamo za dosežen rezultat. Na 8. mestu je ekipa Povir 1 iz Sežane, 2885 točk. Prav tako prejme priznanje.
Na priznanju za sodelovanje in osvojeno sedmo mesto je zapisana ekipa prostovoljnega gasilskega društva Podgrad. S 3500 točkami. Čestitamo. Priznanje za sodelovanje in osvojeno šesto mesto dobi ekipa prve pomoči iz Postojne. S 3100 točkami. Čestitke. Ja, smo že pri petem mestu, ki ga je osvojila ekipa Gorske reševalne službe iz Postojne. Sodelovanje in osvojeno četrto mesto dobi ekipa območnega združenja Rdečega križa Postojna in občina Pivka 2. Čestitamo za 3295. Nagradili bomo še tri najboljše ekipe, ki bodo prijele tudi medalje. Tretje mesto je osvojila ekipa območnega združenja Rdečega križa Cerknica Loška dolina Bloke 3350 točk. In drugo mesto si je priborila ekipa območnega združenja Rdečega križa Postojna in občine Pivka 1. Odrezali najbolje in osvojili prvo mesto in so se že razveselili tam tega rezultata. So člani ekipe prve pomoči Rdečega križa iz občine Hrpelje Kozina. Čestitke za odlično opravljeno delo in 3420 točk. Pripravile in prikazale odlično znanje iz nudenja prve pomoči, zato jih še enkrat nagradimo z aplavzom. Prosim gospoda Šajna za pozdravne besede. No, tako smo počasi prišli tudi v koncu današnjega srečanja. Kot predsednik organizacijskega odbora
imam čast in veliko zadovoljstvo, da se vsem, ki ste se tukaj danes zbrali, ne glede v kakšni vlogi, zahvalim za vaš velik trud. Brez vas, bilo koga od vas, ne bi mogli tega speljati. Tako da res se vam zahvaljujem, zahvaljujem se ekipam in čestitam za dosežene rezultate. Videli ste, da ni važen toliko rezultat, videli pa ste, da lahko rešite življenja. To je pa tudi namen vsega skupaj. Ne morem pa danes, glede na to, da je kar 6 ur trajala neprekinjeno aktivnost na deloviščih, da se pa posebej zahvalim ekipam, ki so tam delovali. In to gre prvi vrsti velika zahvala manekenom. Moramo priznati, da 6 ur biti v nesreči in 15-krat zaigrati vlogo ni enostavna zadeva. Mislim, da zaslužijo res veliko zahvala. Če se bo kdo od manekenov odločil za igralsko kariero in bo rabil priporočila, naj se javi pri meni. Seveda pa gre zahvala tudi ocenjevalcem, kot je že sam doktor povedal, ni bilo lahko 15-krat in 6 urah isto zadevo spremljati in biti objektiven. Tako da mislim, da je tudi ta ekipa opravila veliko delo in ne verjamem, da ni imela pozitivnih namenov. Tako da tudi njim en aplauz. No in vsekakor na koncu tudi z moje strani za zahvala ekipi organizacijski, širši organizacijski ekipi, ki je skrbela tako za pripravo delovišč, se pravi maske, za vse tiste zadeve, ki so jih tam rabili, za hrano, mislim, da smo imeli odlične kuharje in za celo vrsto stvari, ki jih nobeden ni videl, pa jih je bilo treba narediti. To je pa ekipa okrog Rdečega križa, močnega združenja Postojna, okrog občine Pivka in vseh tistih, ki smo bili zdravi. Hvala vam vsem in veselje mi je sodelovati s tako ljudmi. Srečno, tam kjerkoli greste. Hvala za te prijazne besede. Državnega preverjanja usposobljenosti ekip prve pomoči civilne zaščite in Rdečega križa, ki bo oktobra v Ljubljani, se bo udeležila prva uvrščena ekipa in sicer je to ekipa iz občine Hrpelje Kozina. Čestitamo in veliko uspehov na državnem preverjanju in seveda želimo. Tako 18. regijsko preverjanje ekip smo pripeljali k njegovemu zaključku. Ob tem se še enkrat zahvaljujemo vsem udeležencem, imitatorjem poškodb, ki so prenašali vse hude preizkušnje tega preverjanja. Zahvala gre tudi organizacijskemu odboru ter ostalim komisijam in skupinam za pripravo in izvedbo preverjanja. Za vso pomoč se zahvaljujemo še enkrat gasilcem, prostovoljkam in prostovoljcem Rdečega križa in vsem občanom Pivke, ki ste pripravili preverjanje ekip in nas vse gostili. Zahvaljujemo se gostom in vsem obiskovalcem ter še posebej županu občine Pivka za gostoljubnost. Hvala vsem skupaj in nasvidenje prihodnje leto na 19. regijskem preverjanju usposobljenosti ekip prve pomoči, ki bo na območju območnega združenja Rdečega križa Cerknica. Prosim gospoda Jožeta Morela, poveljnika civilne zaščite občine Pivka, da izda povelje za razpust ekip prve pomoči. Zelo sem vesel nad pokazanim in prikazanim znanjem, kako ste usposobljeni in to pomeni, da kar precej časa nameniste tem aktivnostim in na drugi strani bi rekel, da občanom in sredinam, v katerih živiste, so lahko kar mirni in se jim ni treba bati, če imajo take strokovnjake in take prostovoljce zraven. Posebno pa še ekipam, ko so bile prve. Zato bom znal povelje kar tukaj. Enote mirno! Prosto! No, evo, to je to.